V zimskih mesecih je v Lipici turistični obisk skromen, bolj živahno, posebej ob lepem vremenu je na golf igrišču. Denar za plače 35 zaposlenih so v Lipici turizem našli. Za dobavitelje so morali najeti kredit 50 000 evrov, tako kot lansko zimo. Kje bodo dobili denar za plačilo mesečne najemnine? Mislim, da bo to zelo velik problem. V času sezone niti ne, v času izven sezone pa se mi zdi, da tega stroška se zdaj v tem trenutku ne bomo mogli pokriti. Lipica turizem je tudi v preteklem letu poslovala z izgubo, po podatkih iz Lipice bo znašala okoli 200 000 evrov. Slovenski državni holding pa denarja za poplačilo nima. Kdo bo torej plačnik? Ministrstvo, vlada? Mi v tem trenutku ne poznamo končnega finančnega stanja, zato ker holding je dobil tudi nalogo, da v roku 3 mesecev enostavno pregleda Lipico turizem kot celoto. Pove, a je izguba takšna, a je mogoče tudi drugačna in potem se bo na vladi sprejel ustrezen sklep. Lahko to pomeni stečaj za Lipico turizem, lahko to pomeni samo nova odpuščanja. Poprečna starost delavcev v Lipici turizmu je 46 let. Če bi imeli mlajše zaposlene, če bi imeli pač drugačno, torej starostno strukturo, bi se dalo tudi z manjšim številom, ampak v danem trenutku pa ne. Pričakovanja so uprta Slovenski državni holding. Bo takoj predlagal dokapitalizacijo družbe Lipica turizem oziroma oddajal v najem ali bo počakal. Vlada si je namreč dala 2 leti časa, da izdela načrt obnove nepremičnin za gostinsko in hotelirsko dejavnost.